Z mano je Miran Stanovnik, znan motociklist, sicer danes ni v Dakarju, ampak tukaj je v Kamnici pred Mariborom. Miran, ste poveljnik vseh športnih enot, ko ste rekli, tukaj bodrite tudi svojega vojaka, Jureta Roviča, ki je sedaj suvereno prvi. Ja, zdaj je seveda še suvereno prvi, vendar vemo, da taka dirka je zelo nepredvidljiva. Tudi on je imel do zdaj kar nekaj nezgod, oziroma enkrat so naredili nekaj navigacijske napake, drugič je imel nekaj težav, ker je padel na enem lesenem mostu, vendar očitno je še čisto v normalni formi in zdaj seveda dirka se začne tista prava šele za moje pojme nekje v Murski Soboti oziroma Goričkem. Sam Jure je le toliko sposoben in izkušen tekmovalec, da verjamem, da ne bo pustil nobene stvari na ključju. Jure, kak se počutiš? Dobar. So bile kakve težave po poti? Ja, in padec sem mu. Pa... Drugače, vem kot prdiček sem ohvoril. Jure, nagrada Fairplay je, kot kaže, tvoja letos, ker ste posodili vozilo Strasserju. Kako to? Ja, toliko smo Fairplay, ne? Zdaj, že ti se je povedal. Jure, kaj še pričakuješ do konca? Si se v suvereno zmagal? Ne. Je še delač. Se vidim, hvala. Sicer je to ena dobra preizkušnja, ta dirka okoli Slovenije, potem za Ram, kjer bo Jure letos znova naskakoval prvo mesto. Ja, Jure, tu je seveda zdaj na Ramu tudi ena motivacija, to, da bi bil prvi zemljan oziroma prvi tekmovalec, ki bi pet zaporednih zmag lahko nanizal, vendar, ko sem že rekel, Ram je pa seveda še toliko daljša, večja dirka in tudi konkurenca enostavno ni slaba, vendar spet, kot sem rekel, Jure je za mene in tudi za veliko poznavalcev najboljši tekmovalec na svetu v tem športu in verjamem, da ima vse realne možnosti, da pač tudi leto zmaga. Organizatorji so letos prvič dodali tudi nagrado za fair play in kot kažejo, bo tudi tukaj Jure osvojil, kaj ti posodili so svoje vozilo Strasserju, ki je imel kar nekaj težav na poti, njihovo vozilo je bilo v kvari. Ja, mislim, da je prav, da tekmovalec pokaže tudi ta del svojega obraza in če mene vprašate, je to mogoče še več kot pa športni dosežek, ker je s tem takim dejanjem le vzgled tudi mlajšim kategorijam, tistim, ki ga obožujejo, ki navijajo za njega in v njemu vidijo najprej športnika, zdaj pa seveda tudi človeka in verjamem, da je to samo plus tako za njega osebno, kot za ekipo, kot tudi za Slovenijo. Vojsko, ker pač tudi mi smo ljudje, ki smo vpeti v družbo in enostavno moramo pokazati, da smo človeški, da ovladamo tudi te vrednote. Smo ravno pri avtomobilu. Marka Baloha trenutno je drugi za Juretom Robičem, zaostaja približno 3/4 ure. Kot vidite, se prav kar preoblači in bo kar zdrvel dalje, z toga bomo kar malce zmotli. Kako se počutiš? Smatram. So bile kakšne težave po poti? Ne, to zga pomeni me vredno. Zdaj, Jure vodi sicer približno 3/4 ure. Misliš, da še imaš možnosti ga ujeti? Težko, no. Cilje delaš, to res. Prelaz Vršič, kako ste tam prišli? Ma težko je bilo, ne vem, kaj pa vem, koliko zmeri. Vršič je en del, ki danes nisem uživo, no. Pravim, da živam na biciklu, ma danes nažiš, pa nisem živo. Pravijo sicer, da se dirka dosti začne tam nekje od Prekmurja nazaj? Ne, začne se kar na štartu, pa je malo pa še navarno, tele tri vzadi so dosti blizbe, ali kaj veš mogoče, koliko so blizbe. Pa da bolj ne te skrbijo, ko pa Robič, no. Robič pač bomo videli, jaz bom šel po svojem planu, zaenkrat se kar držim, no, mislim, da sem ene 5 minut za planom. Isto dozime, samo ta stara... Pričakuješ, da boš se obdržal to drugo mesto? Ja, pričakujem, ja, sem, ne vem, pa me ne vem, kje se bom zadi, pa kdo ve.